Spoštovani visoki gosti, cenjeni ustanovitelji, dragi prijatelji, varuhi spomina in tovarištva. V čast mi je, da vas lahko v imenu ustanove dr. Šiftarjeve fundacije pozdravim na nocojšnji slovesni akademiji. Danes se s ponosom oziramo nazaj in praznujemo 30-letja skupne prehojene poti. Pred natanko 30 leti je 11 vizionarjev vdihnilo življenje tej instituciji. Vodila jih je plemenita misel dr. Vaneka Šiftarja, zaveza, da dediščina upora, svobodomiselnost in humanizma ostane živa povezovalna sila. Srce naše fundacije utripa v tišini in lepoti vrta spominov in tovarištva na Petancih. Ta edinstveni prostor že 30 let uresničuje tisto globoko poslanstvo vsem mrtvim borcem proti fašizmu in nacizmu v večni spomin, živim v stalni opomin. Vrt je dokaz, da lahko iz preteklosti izrasejo najlepši darovi in plodovi odprtega dialoga znanosti, kulture in miru. In zgodba o 3 desetletjih delovanja naše ustanove je strnjena tudi v podobo in podobe besede, ki ste si jih ali pa jih si še boste ogledali na razstavi na hodniku. Spoštovani, hvala vsem vam, ki z nami delite vero v strpnost in v človeka, v človekovo dostojanstvo, vrednote, ki jih naš svet danes potrebuje bolj kot kadarkoli prej. Dobrodošli na naši skupni praznični akademiji in prijeten večer. K besedi vabim človeka, ki z izjemnim občutkom slika slovensko dušo. Je pisatelj, dramatik, kronist našega časa in predvsem velik humanist. Njegova vez z vizijo naše fundacije je tkana skozi desetletja globokega spoštovanja do svobodne misli, kulture in tovarištva. Čast nam je, da bo svoje praznične misli ob tem visokem jubileju delil z nami. Spoštovane in spoštovani, naš slavnostni govorec Tone Partljič. Šele ko sem dobil v roke tiskano vabilo za nocojšnji dogodek, sem videl, da sem nameraval zaradi Marjanove opombe, da bom slavnostni govornik, vam povedati skoraj vse, kar veste sami o Prekmurju, vse o ustanovi, o vrtu, Vaneku, Vratoši, Miško Krajncu, do Ferija. Jaz, 85-letni Mariborčan, sem hotel vam govoriti in razlagati, kar veste sami vse boljši od mene. Povrh je bilo v zadnjem času že toliko slavnostnih prireditev, v pomladanskem delu samo, videl sem ene programe do decembra, tako da so bili stvari obdelane politično, strokovno, umetniško, personalno, vključno še s to današnjo slavnostno sejo pred 2 urama ustanove fundacije. Kmalu sem torej spoznal, da sploh nisem glavni in edini nastopajoči, ampak da bojo, kakor piše v vabilu, Tina, Luša, Mara brale poezijo Pelina Nacija Krajnca, Vaneka Šiftarja in Ernesta Ružiča, da bo na cimbali igral Andi, potem pa bojo predstavili v glasbeno poezijo Ferika Lajnška, Srečka Kosovela in Kajuha, kar sam Feri, Ditka in Gorazd Čepin, povezoval pa bo vas in nas Benjamin Lagner. Naj takoj rečem, da sem ganjen in vznemirjen že ob vaših himnih, ki smo jo ravno kar zapeli. Ni našla prostora na državni proslavi
ki bi naj zaobjela celo zgodovino slovenskega naroda, pa bi marsikomu lepo legla na dušo, če bi jo tudi tam slišali. To mi je razkrilo torej tudi moje mesto na nocojšnji prireditvi, ki še malo ni tako pomembno, kot sem najprej mislil, in se bom trudil, ne da bi kot kako pokojni osnovni učitelj razlagal to, o čemer veste sami boljše kot jaz, ampak bom poskusil reči, če ne zamerite, če ne zgleda malo domišljavo, bi poskusil razložiti, kako vas jaz doživljam, sam Prekmurje, zlasti pa pisatelje, med katerimi sem recimo osebno še imel čas poznati doktorja Vratošo, slovenskega akademika in svetovljana. Predvsej sva se na dveh srečanjih zbližala s Ferdom Godinom, veliko bolj pa z Miškom Krencem in njegovo družino, s katero sem slučajno dvakrat počitnikoval v domu Društva pisateljev na Belem križu v Piranu, ko sem bil predsednik društva in sem štel za svojo dolžnost, da vidim, kako tisti dom deluje. Bi lahko povedal eno anekdoto, ki je resnična, nisem si je pa zapisal. Miško Kranjec je bil enkrat z sinovoma, pa soprogo, zdaj pa drugič pa samo soprogo, tako, ki mu je dovolila samo zjutraj spiti taki glažek škanice. Potem pa je bdela, če tudi je tista gospodinja te hiše prinašala njemu turško kavo, meni zdravljenemu alkoholiku pa tudi žganico, in potem sva hitro zamenjala, tako da je prišel malo na svoje. Res je tudi, da jaz sem bil zelo vesel, bil zgovoren, štel me je ko enakopravno, mi je marsikaj povedal, pol je pa kar vmes zaspal. Meni je pa bilo nerodno zdaj iti, če sem se prej silil k njemu, zdaj pa se bo zbudil, pa bo videl, da sem takoj zbežal, ko se je dalo. Pa sem sedel, pa čakal, pa se je pa me zbudil, pa me je pogledal, pa rekel, veš Parlič, tudi starojugoslovanski žandarmi so bili fejst ljudje, pa je zaspal naprej. Tako da z njim sem imel ta kontakt in tudi Ferdo Godina, sem mu na nekem srečanju v Mariboru, festivalu Kurirček, rekel, da sta ata in mama brala Bele tulpike, ata ni rad bral knjig, mama pa, tako bi rekel, imam po njej to, da potrebujem knjige, ampak ko je šel, je bil železničar, ko je šel v nočno službo, mu je mama dala zraven Bele tulpike, pa rekla, do tja prečitaj, da ne boš zaspal med dvema vlakoma ali kaj po noči. In ko je zjutraj prišel revež, še cel zaspan domov, ga najprej vprašala, do kam si prebral? Je že rekla ja. Tako da sem videl, kako je treba za bralno značko delovati, že kot otrok. Ampak ko sem to omenil pisatelju, je mama me čez 2-3 leta poklicala in rekla, veš kaj, od enega Ferda smo dobili knjigo, drugo izdajo Belih tulpik z hvaležnostjo, da ga bereva. Kak je on dobil naš naslov, pa kak je vedel? Pa jaz nisem nikoli več o tem z njim govoril. Hočem reči o neki dodatni pozornosti, ki je res ne najdeš povsod. Nekateri dragi znanci, ki žal ni več med nami, a so povezani s fundacijo, Vanekom in Prekmurjem, so bili tudi moji znanci, da ne omenjam večkrat nastopajočega Cirila Zlobca, kaj šele Toneta Pavčka, ki je napisal pesem o 2 vrbah žalujkah, ki jih je posadila mama Apolonija. Tudi profesor Mladen Tancer, ki je napisal največ študij o Vaneku, je bil naš znanec. Da ne govorim o svojih literarnih prijateljih, kot sta bila Milan Vincetič in Ernest Ružič. Naj še omenim Primorca Benici Staneta Benso, ki je napisal 2 knjigi o usodi izgnanih Primorcev in Ilistranov v Prekmurju blizu Lendave, ki so dobili zemljo v času agrarne reforme. Obema nama z Marjanom je obljubil, da bo nocoj med nami, a žal že počiva, ne morem reči v hladnem, ampak toplem grobu v Pincah.
Po svoje pa spet lahko rečem, da veliko mojih vrstnikov odhaja za Zlobcem, Pavčkom, Bensom, Milanom, Ernestom, da imam v teh letih vse manj prijateljev in vedno več nagrobnih govorov. Bližje, novejše znance in kaj pa da srčne prijatelje pa sem nepričakovano našel. V Mariboru mi je ostal pravzaprav samo še Andrej Bervar, med onimi z Goričkega, od Ferija Lajnška, Štefana Kardoša, Franca Justa, Dušana Šarotarja, Norme Barle, igralca in pisatelja Jenija Carja, Vesno Radovanović, do Simone, hčerke mojega prijatelja Kalmana Ritoperja. Naj mi ne zamerijo tisti, ki sem jih seveda nehote morda prezrl. Vsem bi rad prištel med pišoče odlične ljudi, poleg gospoda Justa, ki smo predal roko, tudi Uroša Lipoška. Vsaka čast, da ste ga pritegnili, ker razen gospoda Pirjevca, ki ste ga imeli pred časom, tu mislim, da nišče ne piše tako kvalitetnih knjig, kot vaš prijatelj. Nastopajoči, bodite potrpežljivi z menoj, to so doslej samo 3 strani od tistih prvotnih 12, ki sem jih nameraval prebrati, da bi vas kaj poučil v Prekmurju. In zdaj sem že skoraj na polovici, ki pa bo vseeno malo daljša, ker sem tu zdaj čutil, da bo drugi polčas boljši. Torej, bližal se bom ne ravno z slavnostnimi besedami, ampak kar z nekoliko patetičnim pridihom, kako vidim sam vaše kraje. Res, da sem zmeraj, recimo pred 2 dnevoma, ko sem šel v Petance, Šifrerjevim, sem znemirjen, že ko se v Radencih peljem, čez sicer Rokave, Mure in potem čez Muro, če se le da, se ustavim, pa gledam Muro, ki je zelo drugačna od rek, ki jih poznam, zlasti Drave, ki smo jo ukrotili, ne bom rekel ravno ubili z številnimi hidravličnimi zaporami. Ribe ne potujejo več in tudi čolni ne. Mura je pa nizko, malo je temna in hiti nekam. In upam, da bo tako ostalo. In takrat ponovno vidim, da nimamo samo živo in mrtvo naravo, imamo tudi stoječo naravo, bregove, drevesa, hiše in imamo gibajočo, hitro del narave, ali so to štrki vaši, ali so divje race, lastovice, reke, nekaj, kar se torej nekam hiti. Potem seveda pa tudi premislim, kje bi lovil ribe, sem jih tudi že lovil v morje, pa dobil samo mrene. Poleg žive in mrtve narave je torej tu še neka živahna, hitra, ki se ji nekam mudi. Tudi Prekmurce doživljam. Nekaj na pravzaprav isti način. Nekateri so poleteli po svetu, jih najdeš povsod. Se lahko pohvalim, da sem bil v Betlehemu, blizu Washingtona, kjer je prava naselbina nekdanjih Prekmurcev. Potem pa tu Muri tudi gledam, ali bom zagledal Ferijevega Julijana in Andija, ali Elico in morda kar Murišo. Potem se peljem čez Petance in pomislim najprej na kosti mariborskih protestantov, ki so že 4 leta pokopana tu v prekmurski zemlji, ko so iz Maribora izgnali protestante. Ko vidim križišče za Kuzmo in Goričku, spet pomislim na Ferija, ki je že kot malček, čeprav berem, študiral kurju fiziko, na Kučana in Štefana Kardoža iz Križevec, pomislim na Vratošo, Ernesta Ružiča. Večkrat pa sem tam obiskal že omenjenega ravnatelja Ritoperja in Mariško v Petrovcih. Tam sem občutil, se mi zdi,
da je tako, da ima kmečki kruh, da ima domači kruh kmečki peči, ali pa kar v štedilniku pečen, drugačen okus kot kjerkoli drugod po Sloveniji. Mesto iz Tünke je drugačno kot naše zelhano iz Kible. Tudi ljudje se mi zdite bolj gostoljubni kot drugod po Sloveniji in tudi bolj dobri. Na vse zadnje ni čudno, da imate povest o dobrih ljudeh ob Muri. Hitro se pripeljem do kapelice, kjer je na desni tabla za fundacijo in vrt prijateljstva. Tu je mama, ki so jo seveda drugače klicali, po prvi svetovni vojni posadila 2 vrbi žalujki za Jožetom in Francijem, ki se niso vrnila iz prve svetovne vojne. Tu so, ko še ni bila taka navada, postavili kapelico vsem, ki so padli v prvi svetovni vojni iz teh krajev. In tam je naš prijatelj Tone Pavček deklamiral pesem, napisano posebej za ta kraj o 2 vrbah žalujkah. Vanek seveda ni bil le največji slovenski romolog, bil sodnik, profesor prava, ustanovitelj vrta in še marsikaj, a bil je tudi pesnik. V rokah imam njegovo zbirko Pobiram urumenele liste s tehtnima analizama akademikov, Zadravca in Kmecla. Sreča, da jih bomo nocoj nekaj slišali, če sem prav razumel program. Mene pač najbolj pretrese pesem Mati težko čaka, ko že 20 let potem, ko sta se v prvi vojni izginila sina in kljub temu, da je že posadila vrbi žalujki, tudi še med drugo svetovno vojno polaga na mizo poleg moževe, svoje in Vanekove žlice še vedno 2 žlici. Vanek ima take verze. 2 žlici na mizi, 2 mesti sta prazni. Kje sina blodita mati, to te skrbi? Na mizi 2 svetli piki, 2 nedotaknjeni žlici, joj, to preveč boli. Ko se peljem proti tišini, me spremlja po poti odmev Kajuhove Bosa pojdiva dekle, ki je himna ustanove in vrta, in pravzaprav hvala, da na nek način vi tu gojite Kajuhovo pesem. Držal se bom samo teme nocojšnjega večera, toliko kulture in literature, čeprav je tu kar nekaj strokovnjakov, boljših kot sem jaz. Zato zdaj ne bom stopil na vrt in ne v knjižnico, kjer je svoj upokojenski čas, delo, snovanje, obdelovanje, zapisovanja opravlja Vanekov sin Marjan. Čeprav mi je rekel, naj ga ne omenjam, si celo mislim, da bi si ustanova zaslužila ime ustanova Vaneka in Marjana Šiftarja. Vem, kako je bil Vanek povezan z Miškom Krajncem, mi je pripovedoval Marjan, ki je vsako svojo novo knjigo hitro prinesel v petajnice s posvetilom. Presunjen sem, ker mu vsi Prekmurci pravite le Vanek, ne pa Ivan Šiftar. To, da ga vsi Primorci kličete samo Vanek, kakor sta ga klicala ata in mama, brez doktor, profesor Ivan, mi govori, da je metaforično sin vseh vas in da ste ga posvojili. Po svoje ganjen lahko rečem, da sem to živel še samo na Koroškem, ker nihče ne govori o kuharju, Lovru ali pa celo Lavrenciju, kakor so ga krstili, ampak vsi o Vorancu, kakor ga je klicala mama. Seveda bi moral zdaj še več povedati o Miškovem bratu, Miško je dovolj obdelan in znan, Ignacijo ali Nacijo, ki mu je posredno tudi posvečen nocojšnji večer. Zapori, taborišče, Vac, če se tako zgovori, v Budimpešti in potem smrt Dachau so v mojih očeh skoraj najbolj tragična podoba revolucionarja in občutljivega, dobrega človeka nacija. Druga pa je ljubezen do učiteljice žene Franske, ki so ji pravili Pajla, in šele iz knjige njune hčerke Tatjane sem razumel, kaj pomeni tretje ime, Nace Kranjec Pajlin. Torej je cel priimek izpoved, da je njegova ljuba žena
Pajla del njega in ni čudno, da je med 100 pesmimi, tudi njegovimi pesmimi, tudi vers Zdaj sva se združila za večno radost in bolečino. Bila je epska bolečina časa, ki ga skušajo nekateri današnji ljudje morda celo podcenjevati. Edino zbirko, ker sem človek, je ocenil prvi pozitivno ravno Vanek Šiftar. Njeni vrednosti je odkril sledove Kosovela. Vanek je vse življenje skrbel za nacijevo hčerko Tatjano, ko je 4-letna ostala sama na svetu, kot da je njegova hči. Ona pa se je vsem oddolžila s knjigo Pajla. Ernest Ružič je bil moj kolega na študiju v Mariborski pedagoški akademiji. Ko je vedel, da tudi jaz sanjarim, da bi bil pisatelj, in ker sem kako malenkost že imel objavljeno, se mi je kar preveč skromno približal in govoril, da bo pisal pesmi, samo da konča študij. In tudi novinarske članke, ki jih je pisal že med študijem, da bi Slovenija spoznala Prekmurje. Kadarkoli sem prišel v vaše kraje nastopiti ali podeljevati bralno značko, tudi uporabje, je bil vedno tam z mikrofonom in kasneje pa s kamero Ernest, tudi zmeraj sem rekel že v uporabil. Poklonil mi je tudi svojo prvo knjigo, rekoč, pa sem tudi jaz mali gorički pesnik. Njegovo delo v zadnji knjigi z značilnim naslovom Za te kraje, odhajanja, je opremil z objektivno poglobljeno vaš literarni akademik Franci Just, mu našel mesto v sodobni slovenski literaturi, poudaril marsikatero novo razlago v Ernestovi knjigi, naprimer znamenito znamenje Prekmurcev, da bi šli svet, ko pa zbolijo od domotožja, je eden od onih, da je tudi on eden od onih, ki so razvijali mit o prekmurski lepi vidi. Vem, da so odnosi med pesniki tudi tu različni, imam vtis, da se med seboj bolj povezani kot kjerkoli drugod na svetu. Še samo 2 vrsti imam, pa mi še vseeno vmes povedal anekdoto. Ko sem bil predsednik pisateljev, pa smo imeli občni zbor in sem pri vratih tako sprejemal zlasti ugledne pisatelje, pa je šel mimo mene Gregor Strniša, za njim, ki je bil poleg Zajca takrat pač vrhunec slovenske poezije, za njim pa je prišel celo moj daljni sorodnik, direktor Univerzitetne knjižnice Jaro Dolar, in ko je prišel do Gregorja, mu je rekel, a ste vi danes Zajc? Pa je precej užaljen, rekel, ne, jaz sem Strniša. In sem potem kot predsednik spoznal, da se sploh ne poznajo med seboj, če živijo v Ljubljani, tu pa vas jaz čutim, čeprav Bog ve, kaj imajo tukajšnji pisatelji med seboj, kot eno veliko duhovno družino. Ne bi se rad vsilil med vas, a zdi se mi, da ko pridem sem, prihajam med svoje ljudi in da doživljam svojo povest o dobrih ljudeh. Hvala slavnostnemu govorcu za navdihujoče misli, ki so nas popeljale v jedro današnjega jubileja. Z nami pa je tudi župan mestne občine, kjer danes gostujemo slavnostno akademijo in ga naprošamo za nekaj vzpodbudnih besed, župan mestne občine Murska Sobota, Damjan Anželj. Spoštovani predsednik uprave Marjan Šiftar, spoštovani člani organov ustanove, cenjene gostje, gospe in gospodje. Ob 30. obletnici delovanja ustanove dr. Šiftarjeva fundacija mi je posebno čast in zadovoljstvo, da vas lahko v imenu mestne občine Murska Sobota iskreno pozdravim ter vam izrečem iskrene čestitke ob tem pomembnem jubileju. Ponosen sem, da je bila mestna občina Murska Sobota med prvimi ustanoviteljicami ustanove dr. Šiftarjeva fundacija in da vse od njenega nastanka aktivno podpira njeno delovanje. S predanim delom ustanova dosega pomembne uspehe, ki bogatijo življenje našega mesta.
svojimi dejavnostmi daje poseben utrip Murski Soboti, dviguje raven kulturne ustvarjalnosti, raznolikosti in odprtosti ter pomembno prispeva k kulturni ozaveščenosti naših občank in občanov. Za svoje dolgoletno in izjemno delo je leta 2020 zasluženo prejela tudi občinsko priznanje Mestne občine Murska Sobota. Spoštovani, 3 desetletja uspešnega delovanja so dokaz, da vizija, znanje in predanost ustvarjajo trajne vrednote. Iskrena hvala vsem, ki ste v teh letih soustvarjali zgodbo ustanove dr. Šiftarjeva fundacija in svojim delom prispevali k njenemu ugledu ter razvoju našega mesta in širšega prostora. Dovolite mi, da se vam ob 30. obletnici delovanja v imenu Mestne občine Murska Sobota, da vam čestitam s priznanjem Mestne občine, ter vam zaželim veliko uspeha, novih zamisli, poguma in povezovanja tudi v prihodnjih letih. Naj bo ustanova dr. Šiftarjeva fundacija tudi prihodnje prostor znanja, kulture, dialoga in navdiha za prihodnje generacije. Še enkrat iskrene čestitke. Vrednote ustanove dr. Šiftarjeva fundacija, mir, strpnost, svoboda in človečnost najlepše in najbolj globoko odzvanjajo takrat, ko spregovori umetnost. Zato vas v nadaljevanju večera vabim, da se prepustite prepletu glasbe in poezije, ki so ga za ta večer, svečani večer, stkali naši izjemni domači ustvarjalci in ustvarjalke. Nocojšnji umetniški mozaik bodo z izbranimi verzi obogatile interpretatorke Mara Zec, Luša Polajnar in Tina Kur, članice gledališke skupine pri Kulturno-umetniškem društvu Štefan Kovač iz Murske Sobote, ki nas bodo popeljale skozi pesniško besedo Vaneka Šiftarja, Nacija Kranjca, Pajlina in Ernesta Ružiča. V njihove besede pa se bosta subtilno vlivala dva glasbena svetova. Z žametnim glasom nas bo očarala pevka Nina Braseur, zvoki tradicionalnih cimbal, ki nosijo dušo prekmurske ravnice, pa nas bo božal mojster Andi Sobočan. Za veličasten in čustven zaključek pa bosta poskrbela dva izjemna ustvarjalca in prijatelja fundacije. Prisluhnili bomo avtorski poeziji pesnika Ferija Lainščka, ki jo bo s čutno glasbeno kuliso na klaviaturah pospremil skladatelj in glasbenik Gorazd Čepin. Draga Ditka, ki svojo glasbo tako čudovito prepleta Ferijeve verze, žal nocoj zaradi višje sile ne more biti z nami, a z mislimi ostaja povezana z našim jubilejem. Dragi gostje, ugasnimo torej luč v dvorani in prižgimo luč na odru. Prepustimo se praznovanju skozi pesem in besedo. Umetniški program začenja Nina Braseur s pesmijo Sune. I bawiaj la patriciu midla, procaș i ciricli urdiela, tu i au svinșoreha, copali tutte sunno zicla, i diac curcurina tabola, zori tutte živjola, comandi tre sune ovla, comandi tre sune ovla. Sulla babia a careha, la cirichia ujareha,
tutte zivdjala ko andi tre sune ovla ko andi tre sune ovla sulla bamyan akareha la chiripia ujareha ia usvin choreha idjak živdjareha so usuno cuke penla so usuno cuke penla Pravijo, da je zdaj pomlad. Pri nas v ravninah pa je tako žalostno. Fuksije na dekliških oknih nič več ne cveto. Nikjer se ne smehlja iza njih več mlad obraz. Tak je pri nas ta pomladni čas. Pesmi odhajajočih zateglo trepetajo nad vasjo. Treba je pač za kruhom, v Francijo. Sredi ravnin pa sanja tiha osamela vas. Odkar so strašnega trpljenja dnevi se zgrnili in mlado mi srce dih smrti je poljubil. Kričim umirajoče. Kdaj, bratje, mi vrnili svobodo bodete in zdravje, ki sem ga izgubil? Kaj večno verovati v zarjo je mogoče in v njo, ki nikdar nisem videl še, le zreti, kako utišati srce, ki bridko joče in v skorajšnji nje svit ne more več verjeti. Na Donavo razliva svit se lune pozne. Odmev korakov več stražarjevih ne čujem. Noči minevajo poslednje ure grozne. Umirajoč, razbičan, svitu zarje kličem. Spet verujem. Stojim pred ogledalom, ogromnim kot ocean, vijoličnim, v kvadrate stkanim in zrem skozi ižgano telo, brez semen in brez sebe. Strmim, da bi videl na drobno črto od nekdaj k nekam. In kako so preperila jadra zvita v stožča spomenik, kako zdrobljene pesmi dozorevajo pod ciklamami. Sem in nisem brst v 1000 korakih. Nisem in sem. Na začetku, na koncu. Sem in nisem. Črke sem razprostrl, razsejal po septembrski ponjavi. Rad jo imam od nekdaj, zadnjih 100 jesenskih let. Tu so knjige in čas, pesmi, romani in brezciljne razdalje. In pepel, ki ga je veter raztrosil, da vzklije pod krhko, od tisočletja upognjeno jablano, kjer se strastno ljubita lastovici.
Čuden je ta dan. Pomlad se pokriva z mrzlim majem in ta svet poje zmago z novim ognjem. Čuden je sedanji človek. Drvi in miru si želi, s sovraštvom ljubi in preteklost ga še ne modri. In ti in jaz loviva se v tem čudnem času in med temi ljudmi ne najdeva miru. Vse je čudno, a novo bo najbolj čudno, ko človek bo s človekom in sam s seboj človek. Življenje me je vrglo na zapuščen breg. Tu sedim in gledam, kako oni, ki odhajajo, mahajo s pisanimi robci, kolnejo, pojejo, se smejejo in vzdihnejo. Jaz pa sem vesel v svoji samoti in nepojemljivi žalosti, ker me življenje vendar ni pustilo samega, kot sem si mislil. Spomini, sanje, pesmi, odmevi, vse to je z menoj na zapuščenem bregu. Ko se bojiš sunca, či na naj svete, najde ti toplo, toplo pri srcej pa diše. Zakoj se bojiš, moj reče, nešče niko slobo go pravite, samo bi to upito, či znaš, kdo da sunce gnezdoj odišlo. Neščeš razmete, ko sem te nej zato v zaviju potegno, ko bi te bolelo. Liki sem te što pobožati, kak cvet. Neščeš razmete, da te poglednem v oči, zdiše poven dosta reči, na konce pa ne napravim piko. Razmiti tudi neščeš, zakoj ti lastvice popevljajo, nad menov pa samo letijo, kad tebi ljubezen nesejo. Ti neščeš nika pa nika razmite, lej ko kučin koščen, ti me samo gledaš, gledaš pa se smiješ. Dugo, dugo se nika ne zgodi. Snej odide, se streje stopi, te pa rovže pod ljugašom poženejo, pa v ljubezni zacvetejo. Sonce zaspano mi pravi, da si tu, in luna nad mano pozdravlja me v snu. Prvi cvetovi in prvo majsko nebo, najlepši vrtovi, ljubezni skriti so, ker to je dan, najlepši san, ki trajal bo zavedno. Utrip srca me vodi tja, kjer je ljubezen prava, in če mi kdo vzame to ljubezen, vzame mi srce. A brez srca zaljubljen biti se ne da. Prvi cvetovi in prvo majsko nebo, najlepši vrtovi, ljubezni skriti so, ker to je dan, najlepši san, ki trajal bo zavedno. Utrip srca me vodi tja, kjer je ljubezen prava.
Hvala. Dvorišče je prazno. Zvedavo oziraš se v polje, prazne, puste, vse so poti. Vrane kričijo v nebo večerno. K večerji družina je zbrana. Nihče ne seže v skledo lončeno. Sključena, tiha, starejša, zreš na cesto temačno. Dve žlici na mizi, dve mesti sta prazni. Kje sina blodita? Mati, to te skrbi in boli in krajša že krajše dni. Na mizi dve žlici, na mizi dve svetli piki, dve nedotaknjeni žlici. To preveč boli. Če sem nekoč bila nemirna v nočeh in sem želela tvoje si bližine, oprosti mi, bila sem mlada. Spokojna zdaj, kot zarja sem večerna. Glej, čakam te težko, a rada, čeprav v srcu bridke bolečine. Ne moreš se vrniti še, moj dragi? O, vem, da misliš name. In ko na vas si mesečine se razlije, s teboj srce se dolgo pogovarja. Za tebe vzela bi voj svet na rame, ko slišim, da mi odgovarja življenje, ki pod srcem klije. Zakaj ne vrneš se, moj dragi? Že mesecev 7 je minilo, odkar se tvoja kri je v mojo zlila in kakor ena v žilah se pretaka. Če rož pod srcem bi mi 1000 sklilo, ne bi jih toliko ljubila kot bitje, ki vstajenje čaka. Kaj noče se vrniti, dragi? Če solza topla kdaj kanila na mrtve rože, vem, spet bi se razcvetele. Za tabo, dragi, pa ne smem jokati. Morda življenje mlado solza bi ranila in mogla bi otroka v očeh ostati še takrat, ko bi rane več ne krvavele. Če pa ne vrneš se, bom morala jokati. Štejem oblake pod jasnim nebom. Vem, kje so prikriti, s koliko vozli privezani na sonce. Vroče je in vreče so polne pšeničnega zrnja. Mlin je splaval po reki, ujeli in privezali ga bodo na obali Črnega morja. Tja bom poletel z našima lastovicama in se zaljubil v dekle s kitko. Obljubili sta objem.
sonce cvetijo, odpelji me v goro, kjer škrati živijo. Pokaži mi zvezdo z mojim imenom, zloži mi pesem z bizarnim refrenom. Povabi me včasih v kraje neznane, mi zjutraj pod oknom pripelji cigane. Povej mi o sanjah, če tudi so grešne, zaupaj mi želje, če tudi so smešne. Napravi to zmeraj, ne bodi kot drugi. Ljubezen ni reka, ki teče po strugi. Napravi to zopet, ne hodi po poti. Sreča ni nekaj, kar pride naproti. Poljubi me nežno, ko drugi hitijo. Povabi me v mesto, ko drugi že spijo. Usoda je živa in mrtvi junaki naše hepenijo, postaje in vlaki. Napravi to zmeraj, ne bodi kot drugi. Ljubezen ni reka, ki teče po strugi. Napravi to zopet, ne hodi po poti. Sreča ni nekaj, kar pride naproti. Saj sreča ni nekaj, kar pride naproti. Prav lepo vas pozdravljam. Z mano je nocoj moj prijatelj Goraz z Koroške. Skupaj sva ustvarila veliko pesmi, tudi tole, ki ste jo prej slišali, ki je zdaj že zimzelena. Danes pa se bova sprehajala z mojo poezijo. Nikdar ne boš znala. Nikdar ne boš znala, kako se vrablji na toj streji celimi ledinki šujejo. Kako se vrane na tom drovdi sveklo poglejujejo. Kako ena stara sraka po te dvorišče grdo ukradne, te pa pod večer s kesom, s rakoperi pod perovc padne. Nikdar ne boš znala, kako se pijanci šteretivne kukliče mijo domov bojijo. Kakšna mamica v kmici sama idoč moli Devico Marijo. Kako ti doli na poštiji včasih što obstoji, kako da bi ne bilo za naprej več poti. Nikdar ne boš znala, nikdar ne boš znala, zakaj mi včasih paše takšna žmetna kmica. Zakaj odpiran okna, da okoli leče nočna ptica. Nikdar ne boš znala, nikdar ne boš znala. Če boš pa znala, ne boš mogla razmeti.
Vsi, ki radi berete poezijo, in zdi se mi, da vas je tu takih veliko, veste, da pišem skoraj samo v ljubezni. To je zato, ker je ljubezen zame ob svobodi najvišja vrednota. Zmeraj, ko me vprašajo o tej ljubezni, odgovarjam enako, namreč ta svet je večno na tehnici. Na eni strani je zlo in na drugi strani je dobro. In ta tehnica vztrajno niha in zmeraj se zdi, da bo zlo za zmeraj povleklo navzdol in potem dobro to tehnico spet izravna. To tako deluje, zgodovina nas je to naučila. Zato sem prepričan tudi zdaj, ko se nam zdi, da nas bo zlo povleklo navzdol, bo ta dobro to tehnico spet izravnalo. In da ta tehnica lahko tako deluje, pomaga samo ljubezen. Torej, ljubezen. Ljubim te, ljubim ljubezen. Kjerkoli že si, karkoli ki delaš, ljubim vse tvoje začetke in konce. Še najbolj pa ljubim, da kar ne odnehaš. Ko gledaš med zvezde, ne vidiš vesoljne praznine. Spreminjaš bogove in njihove sanje. Ob tebi še revne so duše, kdaj polne topline. Ko prvič se koga dotakneš, si mlada kot jutro in srečna. Ko s snubcem že mrtvim odhajaš, še zmeraj smehljaš se veš, da boš večna. Ljubim te, ljubim, se vem, da življenje je čarna posoda. Kdor daje, dobiva. Kdor jemlje, izgublja. Mnoge se zgodbe končajo drugače, kot hoče usoda. Verjamem, da slišiš molitve, a bolj so ti všeč serenade. Obljube odpirajo okna in vrata. Še kakšna čut, ni ravno čedna, iz globin se prikrade. Ljubim te, ljubim ljubezen in upam, da misliš kaj name. Zelo sem prepričan, da ljubezenska poezija ne more nastajati tako, da bi jo prepisovali, da bi se navdihovali pri drugih pesnikih, ampak lahko nastaja samo tako, da jo čutimo, da ljubimo in pišemo iz tega. Ampak včasih me navdihne tudi kakšna druga ljubezen. In tule imam pesem, ki je posvečena znamenitemu fotografu, bolj znamenitemu, kot se mogoče zavedamo, Jožefu Kološi in njegovi ženi. Veliko vemo o njiju, vemo pa tudi o tej urbani legendi soboški, ki je prav posebna. Namreč, ko je Kološ umrl, je dala Pirika izdelati njegov doprsni kip in ga je postavila ob kamnu v Murski Soboti na pokopališču. Pirika je bila posebna ženska in je vedela, da v Murski Soboti bolj slabo vrima v bron, da Kološu mogoče ne bodo nikoli vlili v bron. To je pa moj en delček njene misli bil, ampak ideja je bila pa večja. Namreč Kološ je nosil celo življenje lepo zavezane rute, tisti, ki ste ga poznali, veste. In Pirika je do konca življenja hodila na to pokopališče in je te rute sveže oprane zamenjala na tej bisti, na tem kipu. Takrat so verjetno mnogi razumeli, da je bila to velika ljubezen in to je nekako potem, ko je tudi ona umrla, rodilo to mojo pesem, ki nosi naslov Kako je ljubezni ime. On je bil star in tak čuden, ona pa skoraj gospa. Imela sta vse in veliko, rada sta skupaj bila.
Vlekel je pipo s pokrovom, ona pa majhnega psa. Za njima kazali so s prstom, ko sta po ulici šla. Imela sta klopce v parku in v stari kavarni svoj kot. Molčala sta dolgo v braku, poslušala glasbo brez not. Takšna bila je ljubezen, mnogi so se smejali. Takšna bila je ta sreča, mnogi je niso poznali. Potem pa je ona zaspala, tako je zaspala zaskoz. On se je v črni obleki še zadnjič odpravil na most. Vsem je bilo malo čudno, da to še lahko se zgodi. V vodi pa nihče ni videl ogenj, ki zadnjič gori. Edino je pevec zapisal to pesem v svoje srce, če kdaj bo kdo vprašal, kako je ljubezni ime. No, ko sem prej govoril o navdihu, sodim med tiste staromodne pesnike, ki so tudi prepričani, da brez muz ni mogoče ustvariti dobre poezije. Tale pesem govori o tem, o muzi, o tem, kako sva si pisala pesmi. Kako sva si pisala pesmi. Ti s toplo sapo na šipah in čadasto zarjo v očeh. Jaz z dušo prepolno akordov, nabranih od ciganskih nočeh. Imela sva veter in jadra za morje panonskih ravnic. Iskala sva rime na zvezde iz tvojih arabskih bleščic. Pod bluzo napeto čez dojke, kde skril se je droben sonet, a pesem za glas in zvonove čez čas se je slišala spet. Verjela sva starim bogovom, nihče jim bolj blizu ne bil. Napregla sva sončne vozove, potem se je Pegas zgubil. Še mnogih metafor se spomnim, a redko kdaj komu povem, kako sva si pisala pesmi do konca in tudi potem. Ostale so v kamnih na produ in v deblih molčečih dreves. Še danes jih znova prebiram, saj takrat sem ljubil zares. Ampak ne boste verjeli, zdaj me že večkrat kdo vpraša, ali te moje pesmi ljubezenske, silne in občutene nastajajo iz spomina. In seveda razumem, kaj me sprašuje, in rečem, da res nastajajo iz spomina, tudi iz spomina. Recimo tale nas bo vrnila, pa verjetno mnoge izmed vas, kolikor vas vidim, v čas, ko smo študirali v Ljubljani. Naslov je Koraki. Neil Armstrong je stopil na Luno. Jan Palach zažgal se je v Pragi. A meni za zmeraj v ušesih ostali so tvoji koraki. Prišla si s perona brez kovčka, še ruta je lezla z ramena. Kako naj te kličem v spominu, saj nisem še vedel imena. Pred mano si vsaj z lepote, kot Bog bi te zase napravil, a čudež je tudi seveda, da čas sem s pogledom ustavil. Bežala sva v paru kot sraki in kradla zlato po Ljubljani, saj zlati bili so to časi, kot tvoji arabski uhani. Bila sva premlada za srečo, ko v hiši iz kart sva živela, kako naj te vprašam spominu,
če v sanjah nocoj si letela. Plesala sva sama v kavarni, pod streho dežja se ljubila. Odšla sva iz zgodbe še mokra, nikoli se nisva vrnila. Nikoli se nisva vrnila. Kaj vse sem počel v tem času? Sovražil in ljubil sem leta, misleč, da prišla boš kot takrat, še zmeraj sem gledal dekleta. Verjel, da ljubezen se vrne, kot ptice se vračajo z juga. Le tega ni v mojem spominu, kako si ostajala druga. Morda si nekomu, ki zvesta in tvoji vsi srečno živijo. Morda si kdaj šla med obrazi, ki čudno se znanimi zdijo. A če bi kdaj slišal korake, če bi kdaj slišal korake, če bi kdaj slišal korake, bi vedel. Pa za nalašč še ena iz spomina, ki prav nosi naslov V spominu. Zakaj me še zmeraj zanima, kakšen sem v tvojem spominu? Se spomniš kostanjev na trgu, ki so jih kmalu podrli? Obrodili so tisto jesen kot nikoli. Med poljubom mi je padla na čelo ježica in se pokoma razletela. Bila je to prva ljubezenska bolečina. Gotovo se spomniš še česa, kar je potem bolj bolelo. Ali pa se ne spomniš? Morda so te slepe ribe spomina že zdavnaj požrle. Nič več ni ostalo, ker so bili nekoč rajski vrtovi. Z balkona v ulici Hunskega kralja so odleteli golobi. Še zmeraj jih vidim, kako se spreminjajo v vrane. Moj nemir jih preganja in veter raznaša nad širnimi polji. Ti pa odhajaš, kot bi šla v kino ali mogoče k sosedi na kavo. Ampak spomni, vsaj česa se spomni. Ne moreš pozabiti muce, ki so jo zjutraj pobrala na cesti, kako je bila šibka in sama. Domov si jo nesla na prsih, potem si ji rekla Pepelka. Pepelka, Pepelka, se spomniš? Bila je do konca pri meni. Nad njenim grobom sem pravil, da nič zares ne umre, dokler ne gre iz spomina. Vzemi podobe iz moje mladosti in sanje iz časov, ko upam. Moje srce je tam polno radosti, kot dete lahko še zaupam. Pridi spet čarna iz tiste bližine po moje plešoče korake. Tamkaj naj vigret nikoli ne mine, naj drugi zamujajo vlake. Verjemi, da res se poznava in da sva v tej zgodbi edina. Živo je vse, kar lahko si zdaj dava, prav nič ni grenko iz spomina. Reci, da šla bi spet pome čez mejo, ki zviže in loči svetove. Bi drzno hodila, kjer drugi ne smejo, brez žalnih darov za bogove. Minula se leta pogrezajo vase, ledimo ljubezni je večen. Še misli naj nate odnašate v čase, ko bil si daj ljubljen in srečen.
se poznava in da sva v tej zgodbi edina. Živo je vse, kar lahko si zdaj dava, prav nič ni grenko iz spomina. Reci, da šla bi spet pome čez mejo, ki zviže in loči svetove. Bi drzno hodila, kjer drugi ne smejo, brez žalnih darov za bogove. Minula se leta pogrizajo vase, le dim ljubezni je večen. Še misli naj nate odnašate v čase, ko bil si kdaj ljubljen in srečen. Pridi spet čarna iz tiste bližine po moje plešoče korake. Tam, kaj naj vigret nikoli ne mine, naj drugi zamujajo vlake. Minula se leta pogrezajo vase, le demon ljubezni je večen. Pa za konec ena manj ljubezenska, ampak meni zelo ljuba in zelo primerna za današnji čas, od katerem je tudi Tone govoril, sem ga zadaj poslušal. Naslov je Pesem o fantu. Ko zjutraj bo pesem že legla med sence na robu spomina, v kitari bo nekaj ostalo in zunaj bo čudna tišina. Na mizi bo mrtva resnica, kaj vse so nam vzeli, kaj dali. Krčmar bo zaspal brez računa, le luzerji bodo ostali. Odšel bom iz tvojega mesta, tja proti svetlobi na koncu. Nekoč bom umrl za svobodo na trgu, ki dviga se k soncu. Živela bo pesem o fantu, ki duše ni hotel prodati. Po ulicah vaših je hodil, ostal je za zmeraj pred vrati. Ko svet bo drugačen čez leta, ti roža bo v prsih vzcvetela. Takrat boš spet noro ljubila in zopet lahko boš verjela. Verjela boš lepim besedam, verjela boš zjutraj tišini, verjela boš fanto s kitaro, ki tiho bo šel med spomini. Hvala lepa. Spoštovane in spoštovani, 3 desetletja delovanja ustanove dr. Šiftarjeva fundacija niso le številka. So neštete ure prostovoljnega dela, znanstvenih razprav, kulturnih večerov in utrjevanja vrednot, ki jih v današnjem svetu še kako potrebujemo. Vrt spominov in tovarištva v Petancih ostaja živ opomnik, da sta mir in sožitje plod nenehnega truda. Naj bo ta 30-letnica spodbuda za nove generacije, da pogumno nadaljujejo začrtano pot ohranjanja dediščine doktorja Vanega Šiftarja. Iskrena hvala vsem nastopajočim, ki ste z umetniško besedo in glasbo obogatili ta večer. Posebna zahvala gre našemu slavnostnemu govorniku Tonetu Partliču, ki nas je s svojimi besedami ponovno spomnil na pomen kulture, tovarištva in humanizma. Za neprecenljivo podporo pri organizaciji nocojšnjega dogodka pa se iskreno zahvaljujemo tudi Javnemu zavodu za kulturo, turizem in šport Murska Sobota ter njegovi direktorici Brigiti Perhavec. Hvala tudi vam, spoštovani gostje in drage gosti.
da ste nocoj praznovali z nami in svojo prisotnostjo počastili ta visoki jubilej. Naj plemeniti misli še naprej rodijo velika dejanja. Praznovanje 30-letnice pa se tukaj še ne končuje. Prijazno vas vabimo, da se nam pridružite v prijetnem druženju in klepetu o prekmurski kapljici ter pogostitvi v preddverju. Hvala vam za pozornost, lep večer še naprej in do naslednjega snidenja.